V tej video predstavitvi ti želim predstaviti set štempiljk, imenovan Mali čudež. V setu dobiš dvoje čudovitih copatkov, stekleničko, napis 50% mami, 50% očka, 100% jaz, ki pa še znotraj stekleničke, potem knoflico in napis Mali dojenček, dobrodošel na svet, napis Iz plenice ti smehlja, nekaj čisto majhnega, nedolžno zreti v oči, k mamici v naročje si želi. In še dva napisa Mali čudež in čestitke ob prihodu vajine štručke. Dobiš tudi večji napis Album in pa pikice, ki jih lahko uporabiš za izdelavo ozadja ali bordure. No, pa se lotimo kar izdelave same voščilnice. Najprej sem si s pomočjo teh pikic izdelala ozadje, ki sem ga odtisnila v izmenjajočih barvah, in sicer zeleni, rumeni in pa taki bež. In kot že rečeno, odtisnila sem jih v barvah, da se izmenjujejo. Nato pa sem same copatke postavila na papirček in jih postavila tako, kot želim, da jih imam odtisnjene, ter pobrala z akrilno ploščico oziroma pač prilepila na akrilno ploščico na tak način, da sem ploščico naslonila na same copatke. Copatke namažem z arkajvel črno blazinico in odtisnem na akvarelni papir, kjer jih bom pobarvala z akvarelno tehniko. V spodnji del odtisnem še napis in začnem z barvanjem samih copatkov. Pobarvala jih bom v zeleno-rumeni kombinaciji, tako da jo lahko v bistvu potem voščilnico uporabiš tako za fantka kot za deklico. Zgornji del oziroma zeleno barvo bom pobarvala z vodnim čopičem oziroma sam marker bom raznesla z vodnim čopičem. Medtem, ko bom rumen marker raznesla oziroma zabrisala meje z prozornim vinkov stela markerjem in na tak način dosegla učinek svetlečih copatkov, saj ima vinkov stela marker take nežne drobčkane bleščice, ki v bistvu dajo občutek šimerja. Ko zabrisuješ z vinkov stela markerjem, mogoče traja malce dlje časa, kot pa če se tega lotiš z vodnim čopičem oziroma z vodo, ampak je učinek vseeno zelo lep. Samo ozadje s pikicami sem prilepila na osnovo za voščilnico in na njo s pomočjo 3D pence prilepila tale papirček z temi čudovitimi copatki. Sam papirček sem prilepila s 3D blazinicami, zato da malce bolj izstopa in pride veliko bolj do izraza, kot če bi ga prilepila ravno na samo voščilnico. Upam, da ti je predstavitev všeč in lepo vabljena k ogledu tudi ostali video predstavitev novih setov štempiljk. Do naslednjič pa se imej kar se da lepo. Čau, čau!